Zdravo, poslušalke in poslušalci, bralke in bralci večera. Veseli smo, da ste v naši družbi. To je Večer izjutraj, dnevni informativni podcast, v katerem vam predstavljamo Večerove udarne novice dneva. Danes je četrtek, 21. avgust 2025, moje ime je Miha Dajčman. V nadaljevanju. V gozdovih vse več jelenjadi, več je tudi šakalov, bobrov in nutri. Pohorje v odlični turistični formi. Dobitnik Eurojackpota tik pred zdajci prevzel 37 milijonov evrov. Naročite se na podcast, da boste obveščeni ob izdaji naslednje epizode. Vse skozi smo z vami na vcen.com. Populacija srnjadi v Sloveniji upada. Razlogi so skriti v podnebnih spremembah, večjem številu plenilcev ter novih boleznih in zajedavcih. Na Zavodu za gozdove Republike Slovenije opažajo, da se stanje med regijami precej razlikuje. Na Notranjskem je situacija najslabša, medtem ko na Štajerskem še ni velikega upada. Na drugi strani v zadnjih letih narašča število jelenov. Jelenjad je bila v Sloveniji ponovno naseljena pred več kot 100 leti in zaradi razmeroma počasnega prostorskega širjenja še danes ni poselila vseh zanjo primernih območij. Ker se v zadnjih letih povečuje gozdnatost, je tudi populacija vse večja. Negativna posledica širjenja jelenjadi je objedanje gozdnega mladja, kar ponekod zavira obnovo gozdov, hkrati pa ima neželen vpliv na kmetijstvo. Zaradi tega si pri načrtnem upravljanju jelenjadi prizadevamo zmanjšati njeno število in preprečiti njeno širjenje na kmetijskih območjih, pojasnjujejo na Zavodu Republike Slovenije za gozdove. Pojavljajo pa se tudi nove živalske vrste, ki jih na naših območjih ni bilo, med drugim šakali, volkovi na Pohorju, bobri in nutrije, ki pa so invazivna vrsta in zato precej nezaželena. Temo o divjadi je pripravila Vida Božičko Štajnberger. Na Pohorju beležijo dober obisk v prvem polletju tega leta. Po podatkih turističnega barometra, ki ga v okviru Regionalne razvojne agencije za Podravje Maribor izvaja Partnerstvo za Pohorje, v katero je vključenih 13 občin in 18 nosilcev turistične ponudbe, so na Pohorju v tem obdobju zabeležili 192 tisoč prihodov, kar je 4,8% več kot v enakem obdobju preteklega leta. Skupno število prenočitev pa je 502 tisoč. Kar pomeni 4,1% rast. Ob tem se je podaljšala povprečna doba bivanja z lanskega 2,4 dneva na 2,6 dneva. Veseli nas, da se Pohorje vse bolj uveljavlja kot celostna outdoor destinacija, je povedala vodja sektorja za turizem pri RRA Karmen Razlag. Kako pa podatke o turističnih rekordih komentirajo na mariborskem Pohorju, Kopah in Rogli, zgodbo Igorja Selana najdete na mariborskih straneh. Dobitnik drugega največjega loterijskega dobitka v Sloveniji, ki je 23. maja vplačal pravo kombinacijo v igri Eurojackpot, je tik pred iztekom 90-dnevnega roka prevzel 37,3 milijona evrov. Dobitnik je bil žreban le 13 mesecev po 60-milijonskem jackpotu, ki velja za največji dobitek v Sloveniji nasploh. Dobitnik pa je imel za prevzem nagrade čas do danes. Iskalna akcija, v katero so se 2 tedna pred iztekom roka za prevzem dobitka vključili tudi slovenski mediji, je bila uspešna, kar pomeni, da je Slovenija dobila že 8. Eurojackpot milijonarja. 5 jih je do danes osvojilo glavni dobitek, 3 pa 5+1, so v sporočilu za javnost zapisali v Loteriji Slovenije. Kot so spomnili, se Eurojackpot v Sloveniji igra že od začetka, torej od marca 2012. Lani je v igri sodelovalo 750 tisoč odraslih prebivalcev Slovenije, izplačanih pa je bilo 735 tisoč dobitkov v skupni vrednosti 85,7 milijona evrov. Slovenski igralci so po navedbah Loterije Slovenije na drugem mestu po številu jackpotov na število prebivalcev, takoj za Finci. Spomnili so še, da loterijski dobitki vedno razveselijo tudi lokalno skupnost. 15% vsakega večjega dobitka namreč pristane v proračunu občine, v kateri ima dobitnik stalno prebivališče. V letu 2024 so slovenske občine na podlagi davka na dobitke iz igre Eurojackpot v proračune prejele 11,4 milijona evrov. To je bil Večerov dnevni podcast, Večer izjutraj 21. avgusta 2025. Z vami sem bil Miha Dajčman. Kakovostno novinarstvo lahko podprete tako, da se naročite na tiskani in spletni Večer, postanete naš sledilec in bralec na družbenih omrežjih, naročnik naših podcastov in newsletterjev. Tako boste podprli novinarstvo, ki prinaša avtentične vsebine, ki jih pripravljajo naši novinarji in jih druge ne boste našli. Želimo, da razumete, kako se vrti svet. Želimo vam odstreti pogled v čas in prostor, v katerem živimo.
Veseli bomo vaših komentarjev, pobud in kritik na različnih kanalih. Se beremo in slišimo jutri v Večeru za vikend.